Ej, folk, dobrodošli na moj follow-up video o tem, kaj se dogaja s cenami hrane v Sloveniji. Če še niste pogledali prvega dela, ga lahko greste zdaj, bom dal nekam tle od zgoraj link, da boste vedeli, o čem govorim. Na kratko, cene hrane, kot vsi vemo, grejo gor, ampak primerjalnih cen, ki ga plačuje vlada, pravi, da grejo dol. Sem rekel, da bom prišel zadevi do dna, ampak v resnici sploh nisem rabil dosti iskat, ker ste mi že vi v komentarjih razložili točno, kaj se dogaja. To so majhne zaloge. Moraš imeti srečo, da dobiš. Sem delal v trgovini 10 let. To je stalna praksa. So še v odgovoru napisali. Zaloga mora biti vsaj 5 izdelkov, da velja za ta popis statistiko. Dejansko se jim sploh ni treba najaviti. Samo imaš 10 izdelkov v skladišču in rečeš inšpektorju, da boš dal na polico, ker so izpraznili polico. Ja, to se mi zdi daleč najbolj verjetni odgovor za to, kaj se dogaja s temi nerealnimi cenami. Trgovinske verige so dejansko shekale sistem, kako prikazati manjše cene, kot v resnici so pri njih. Kar po eni strani fuj trgovine, ampak po drugi strani, če folk naredi tako enostaven sistem za shekat, valjda ga bo folk probal. Drugače ta razlaga ni samo najbolj logična, ampak se tudi najbolj ujema s tem, kar je ena druga youtuberka dejansko našla na terenu. Tej posnetki so vzeti iz kanala Na tekočem s Karin, kar je drugače ful dobro ime za kanal, kjer ga samo piješ pred folkom. Kaj pravite, začnem Na tekočem z Markotom? No, poglejmo si, kaj je Katja našla. Smo najdeli še goveje zrezke za 2, sicer jih ni, ampak ok, 2,58 evrov na kilo, na seznamu pa piše, da so 2,75 evrov na kilo. Pol imamo svinjske zrezke, hočemo te za 1,21 evrov na kilo. Tlele sicer teh svinjskih zrezkov ni, ampak tle piše, da so za 1,04 evra na kilo. Dejansko je našla hrano še bolj poceni, kot je bila na tistem seznamu, samo je ni bilo. V bistvu je našla cene, če smo iskreni. Hrane za takeš ni. Torej, točno to, kar ste napisali v komentarjih. Dajo fake cene za ta popis. Drugače, lifehack, če bi radi jedli po ceni, naslednjič, ko greste v trgovino, se samo delajte, da popisujete cene. Naenkrat bo vse ful bolj džabe. In še dodaten lifehack, naredimo peticijo, da se v to osnovno košarico doda še pivo. Pol smo šele zmagali. A ja, drugače, en izdelek je Karin celo našla. A snimaš? Ti ne bote verjeli, ampak dejansko smo najdeli en izdelek, ki ustreza tem cenam, in sicer bela štruca, za zdaj že znižena na 9 centov. Prej je bila pa dejansko 19 centov na 1 kilo, tako da ok, no, nekaj pa smo najdeli. Dejansko je dobila štruco kruha, ki je bila res 19 centov na kilo. Bolj poceni od moke. Najbolj poceni moka 69 centov. Pol evra več. Torej, če hoče Eurošpin prideti ven z nulo, mora narediti 1 kilo kruha iz 1/4 kile moke. Kaj da je ostalo notri? Evo, 250 gramov moke, 250 ml vode in pol kile neke zadev, ki smo pometli stav. Ta kruh je prišel ven malo preveč temen za bit bel, dej piši polno zrnat. No, te cene hrane pa so tako bizarne, da jih nismo opazili samo youtuberi, ampak je v njih posnel prispevek tudi RTV. Se smo že vajen, da gre vse gor. Tako uradna statistika in potrošniki, državni primerjalnik cen osnovnih živil, za katerega smo državljani doslej zapravili dobrih 163 tisoč evrov, pa kaže popolnoma drugačno podobo. Koliko? Zdaj rekla 136, ampak tle piše 133 tisoč evrov. Veste, koliko je to? To je 700 tisoč kil kruha, pred znižanjem. Ne bi trdila, da so podatki nerealni, ker so pri samem popisu bili dejansko takšni podatki. Ne, niso nerealni podatki, glej, so res napisani. Jaz ne bi rekla, da so te podatki nerealni, ker imam feeling, da če to rečem, bom verjetno nafukala. Mislim, okej, se štekamo, da so bile cene tam napisane, ampak če teh izdelkov ni in jih ne moreš drugače normalno dobiti, pol so te cene nerealne. To je kot da bi rekla, ne, ni nerealno, da v Severni Koreji nimajo hrane, sem bila v eni trgovini, kjer so jo imeli. Veš, da prihaja recesija, ko so metafore s komunističnimi režimi dejansko na mestu. V Sovjetski zvezi so imeli Potemkinovo vas, pri nas imamo Potemkinove cene. Ne morem verjeti, da ta zgodba dejansko postaja bolj smešna. No, ampak ministrstvo za kmetijstvo je na to reagiralo in zgodile se bojo določene spremembe.
A na kmetijskem ministrstvu pri popisu ustrajajo, pri čemer bodo sistem nekoliko spremenili. Popisovali bodo cene po vsej državi, trgovci pa v kraju in času popisa ne bodo obveščeni. Torej, če prav razumem, sem jaz z mojim videom od ministrstva za kmetijstvo izsilil to izjavo. Strolal sem jih do tega, da spremenijo način, kako se njihovi popisi izvajajo. Fak, stari, meni to YouTubanje počasi gre. Ne vem, povejte, kateri zakon bi radi, da naslednji spremenijo, mogoče lahko kaj zrihtam. A ja, kaj zdaj, dobim tudi jaz nekaj denarja, ker sem pomagal s temi raziskavami cen? Dejmo ministrstvo za kmetijstvo, oni so dobili več kot 100.000 evrov za objaviti kar neke fantazijske cifre. Jaz bi lahko dobil vsaj kakšnih 10 jurjev za svetovanje. Kako se zmenimo, vodam kar moj TRR ali gremo kakšen Bitcoin? In za vse skeptike, ki bojo rekli, da nisem jaz odgovoren, da se je to zgodilo. Podatki z popisa pa so tako osupljivi, da so postali hvaležno gradivo za stand-up komike. In mogoče ste tudi vi taki kot jaz in mislite, da se stvari konstantno dražajo, ampak zakaj bi verjeli svojim lastnim očem, če lahko verjamete uradnim vladnim statistikam? Aha, letos bom zgleda jaz glavni politični influencer v Sloveniji. Neka Kovač se lahko skrije. Drugače, ta prispevek od RTV ni bil grozen, ni bil pa niti super, če sem iskren. Če vzamemo recimo to izjavo. Ja, ceno živil določajo zelo različni dejavniki. Med pomembnejše štejemo to, kakšni so proizvodni stroški v posamezni državi. Potem je zelo pomembno, ali je država za določene proizvode prehransko suverena, torej ali neke proizvode pridelke pridela sama doma, ali jih mora uvoziti. Ta izjava ne vem, če bo čisto držala. Ker če bi za ceno res bilo toliko pomembno, če nekaj uvažaš ali ne, kako potem razložite to statistiko? Za radensko smo v Sežani plačali 99 centov, v Avstriji in Italiji pa je stala 79 centov. Radenska! Tega načeloma ne rabimo lih uvažati pri nas. In to ni edina taka stvar, ki je čez mejo bolj poceni. Več ali manj vsi, ki živimo blizu meje z Italijo, vemo, da je na drugi strani bolj poceni alkohol, tudi slovensko pivo drugače. Ampak tle je jasno, da so za razliko v ceni krive trošarine. Drugje ne čisto toliko. In bi bilo kar cool, da bi se to kdo dejansko potrudil raziskati, namesto da samo sprašujejo folk za razlage in jih potem predvajajo. Mislim, malo je leno, ni? No, v glavnem, to je bilo vse za danes. Če vam je bil ta video všeč, ga lahko seveda lajkate, pokažete kolegom in vse te lepe stvari. In seveda, naročite se na moj kanal, da ne boste zamudili, če se grem še kdaj kakšno raziskovalno novinarstvo. Ker naši profesionalni mediji se ga zgleda ne bojo. A ja, pa čisto mimo grede, na Instagramu se mi je zgodila ena bizarna drama s slikami od ene mačke. Tako da, če vas zanima, si mi pejte pogledat. Ajde, folk, se vidimo. Čau!